zavedanja. Pred nami je najbolj slovesen trenutek današnjega sporeda, in sicer podelitev priznanj za balinarje leta ter priznanj za dosežke na največjih tekmovanjih v državnem dresu. Najprej bodo prednost dobili dobitniki priznanj na svetovnem pokalu in svetovnih prvenstev, in sicer članice ženske reprezentance za bronasto medaljo na svetovnem pokalu v Turčiji, Tadeja Petrič. Priznanja bo podelil predsednik Balinarske zveze Primož Marinko. Sara Minčič. Nina Volčina. In selektor ženske reprezentance Miha Sodec. Zelo uspešni so bili tudi naši mladi balinarji na svetovnem prvenstvu v Italiji. Priznanje za tretje mesto v štafetnem zbijanju med mlajšimi člani dobil Matija Kov. Priznanje za tretje mesto na tančnem zbijanju in tretje mesto v igri dvojic na svetovnem prvenstvu dobi Žan Sudec. Priznanje za tretje mesto v štafetnem zbijanju in tretje mesto v igri dvojic dobi Erik Čeh. Priznanje za drugo mesto v štafetnem zbijanju mladinski konkurenci prejme Jaka Štremfel. Priznanje za naslov svetovnega prvaka v hitrostnem zbijanju in drugo mesto v štafetnem zbijanju prejme Gašper Polh. Kot zadnji so na svetovnem prvenstvu v Turčiji nastopili tudi naši člani, ki so ponovno potrdili, da sodijo med najboljše balinarje na svetu. Priznanje za tretje mesto v ekipni razvrstitvi prejme Jure Kozjak. Priznanje za drugo mesto v igri Krog in tretje mesto v ekipni razvrstitvi prejme Dejan Tulejc. Priznanje za drugo mesto na tančnem zbijanju in tretje mesto v ekipni razvrstitvi prejme Davor Janžič. Priznanja za naslov svetovnega prvaka v štafetnem zbijanju in tretje mesto v ekipni razvrstitvi prejme Anže Petrič. Priznanje za naslov svetovnega prvaka v štafetnem zbijanju in tretje mesto v ekipni razvrstitvi prejme Aleš Borčnik. In seveda nismo pozabili tudi na selektorja.
Priznanje za tekmovalne uspehe v letu 2019 pri vodenju državnih reprezentanc do 18, do 23 in članske izbrana vrste premije Anton Kosa. Še enkrat iskrene čestitke vsem nagrajencem, ki si zaslužijo vručen aplavz. No, sedaj pa pred nami še podelitev nagrad za balinar leta za leto 2019. V kategoriji do 14 let je bila najuspešnejša Ina Guštin. Nagrado bo podelil predsednik imenovanja komisije in bo vnovični. Konkurenci nagrado balina leta prejme Gašper Pol. Nagrado na podelju predsednika Mestne zveze Slovenije Primož Marinko. Nagrado za balinarja leta bomo podelili v moški konkurenci bomo podelili po koncu superligaškega tekmovanja prvega dela konec decembra. Nagrado za balinarko leta za leto 2019 pa prejme Nina Vojčina. Nagrado bo podelila predsednica komisije za žensko balinanje Brigita Hribar. Fotko. Čestitke vsem trem balinarjem leta. Kaj vam pomeni? Ja, jaz sem zelo zadovoljna, sicer na začetku leta nisem pričakovala, ampak zdaj na koncu, ko se to mnem pokalo in se je državni prvenstvo, sem zadovoljna in ponosna. Kaj vse ste morali vložiti, da ste bi dobili to priznanje? Ja, zelo veliko treningov, spok kondicijskih, tudi psihične priprave potrebno, ampak jaz sem zelo zadovoljna. V čem je čar balinanja za vas? Ja. Mene je že takoj, ko sem začela zelo navdušil sploh, ker vsebuje tek, krogle, kar je meni zelo všeč in prostavno mi prestekla. Kaj bi vi svetovali vašim vrstnicam, če bi se hotela odločiti za ta šport? Ja, potrebno je veliko truda, koncentracije, psihične priprave. Je pa tudi zelo veliko tekmovanj, kar treba biti skozi. Kako izgleda, na primer, en vaš teden? Ja, trenutno delam, ampak šola, popoldne trening, začer domov, naslednji dan se sicer prosta, naslednji dan spet trening in čez vikende tekmovanja. Roke vas kaj bolijo? Ja, mogo včasih se kaj poznam, pa drugače pa natrenirano. In kakšni so vaši načrti za prihodnost? Ja, naslednje leto ciljam, imamo svetovno prvenstvo, se bi kar pripravljamo telesno. Leto sem je žal, ker nismo imeli evropskega prvenstva, je bilo odpovedano, ampak upam, da bomo to naslednje leto lahko nadaljevali. Imamo tudi evropsko pokal za ženske z mojim klubom in državno prvenstvo. Ja, sem zelo vesela, ne? Ker sem se celo leto zelo trudila in je tu nekakšna nagrada za, pač, za celoletni trud in mi pomeni veliko. Ja. Najbolj mi je bilo všeč, ko sem na posameznem zmagala. To priznanje mi veliko pomeni, saj se vidi trud iz celega leta. Kaj vse ste morali vložiti, da ste dosegli takšen uspeh? Veliko odrekan, veliko krat je bila tudi šola na drugem mestu, pač bilo balinanja prej in dosti vsega. Tvorc,
meni je pač enostavno všeč že od mlad, pač, ko sem bil že star 6 let. Kaj so vaši načrti za naprej? Se pripraviti na naslednje svetovno drugo leto in še prej za klub odigrati dobre tekme.